Novo sezono ŠKL Tibola smo začeli s predstavitvijo igre v Mariboru na osnovni šoli bratov Polančičev. Igra je zanimiva. Mislim, da na začetku imajo otroci težave, ampak z večkratnim ponavljanjem mislim, da bomo osvojili. Super popestritev in odlična zabavna otroška igra. Bilo je fajn, pa ful zanimivo je bilo, ko smo povdarili žogo. Na predstavitvi so bili prisotni učitelji in učenci od 1. do 5. razreda. Danes smo bolj kot drugo tekli za žogo in kričali. Drugače pa smo igrali bejzbol, v kateri so tudi učitelji proskusili, kako se igra. Igra je še kar težka, med drugim pa tudi lahka in zabavna. No, meni se zdi najboljša igra, ko sem jo do zdaj srečal, ker mi je všeč, kako se lovijo to te žoge pa tak in pač všeč mi je. Fajn je, če se preizkušajo otroci v različnih športnih igrah, zato ker s tem razvijajo različne sposobnosti, spoznava različne igre in s tem si širja malo spekter športnih sposobnosti. Igra Tibol je zaradi različnih pozitivnih lastnosti navdušila vse prisotne. Upam, da bomo še igrali, priporočila pa bi jo odraslim in tudi učencem osnovnih šol, tako tudi srednjih pa višjih, tako tudi študentom, ker namreč ta igra je zelo zabavna, aktivna, pa lepo je, ko se tudi nauči sodelovanje. Priporočala bi v bistvu vsem, ker je zelo zabavna igra, tak veliko se naučiš, pa tako ful, tako nepričakovano je vse, treba je ful dobro. Vsem priporočam tudi drugim, da probajo, da se preizkusijo s temi popolnijo med žogice, rokovanje z različnimi pripomočki. Zato, ker čuje veliko igralcev, ker je aktivna, ker zahteva pozornost, ker zahteva hitrost in veliko druženja in veselja ob tej igri. Po koncu šolske ure so učenci dobili stripe, dano sokove in čungalunga čegumje, za slastno malico pa je poskrbela pekarna Pečjak. Tako kot pri vsaki igri je tudi pri Tibolu najbolj pomembno to, da se vsi udeleženci družijo in pri tem zabavajo. Da se zabavaš, to je najbolj pomembno pri vsaki igri. Na splošno je trend tudi svetu, ne, da se pač dogaja nove stvari nekaj in mislim, da je zanimivo. Ne. Čeprav je pa recimo ta igra, oziroma podobno igro smo igrali, recimo sem jaz igral v osnovni šoli, ne. Bejzbol smo igrali, no. Prirejen tudi, ne. Ob koncu dneva so vsi učenci že osvojili pravila igre in osnovni šoli bratov Polančičev bodo Tibol zagotovo še igrali. Da navijamo in spodbujamo drug drugega, da tečemo do točke in do točke in da moramo paziti, če nam bo uspelo ali če nam ne bo. Ker je približno tako kot pri testu, ne veš, če ti bo uspelo, ne veš, če ti bo. Važno, da poskusiš. Igra je bila zelo zabavna in hvala, da ste nam jo omogočili igrati. Preprosto, naravno. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost in animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Čakamo čungota, z njim pride drugi.